iz klinične prakse, izkušenj in vsega pregleda tega področja vam lahko povem, da bi lahko varanje že od nekdaj smatrali po pogostosti in pojavnosti kot pandemijo. Pa kljub temu je tako zanimivo opazovati, kako to še vedno ostaja tabu tema, kako se temu vsi izogibajo, zatiskajo oči in kako zaradi tega še vedno vsak dan trpi nepredstavljivo število ljudi. Prepričana sem, da ga ni heroja med nami, ki se ne bi v svojem življenju tako ali drugače, posredno ali neposredno, že srečal s tem pojavom. Pa ne glede na to, ali se je šlo za vašega prijatelja, znanca, sorodnika, starša, otroke, ali pa ste samo slišali zgodbo o nekom tretjem. Umologija vam glede tega sporoča. Kljub temu, da je ta izkušnja za mnoge oziroma za večino, ko jo doživimo, kakorkoli jo doživimo, izjemno boleča, izjemno travmatična, je ključno, da v zvezi z njo že prej, preden nas doleti, ali pa vsaj takrat, ko nas, o tem spremenimo naše misli, naša prepričanja. Zavedati se namreč moramo, da kljub temu, če je še tako hudo, ni uničujoče, ni dokončno in v vašem življenju bo naredila toliko škode, kolikor boste dopustili vi. Ko pa enkrat razumemo tudi vse ozadje, kaj človeka vodi, kaj ga žene, ko razumemo vse mehanizme, ki vodijo ljudi, da sprejemajo takšne ali drugačne odločitve, takrat resnično lahko izginejo naši predsodki, takrat lahko dokončno izginejo tabuji in takrat končno lahko tudi izginejo strahovi in nesigurnosti vezani na to temo. Takrat torej, ko preokvirimo svoje misli, takrat šele lahko pridemo do neke točke pregleda, razumevanja in do kančka tistega, čemu rečemo svoboda, možnost izbire in zmožnost sprejemanja premišljenih odločitev. In do takrat, preden se ne bomo tega dela lotili, preden ne bomo popucali in razčistili svojih misli, svojih prepričanj, svojega stališča, torej svojega pogleda na omenjeno področje, do takrat bomo še vedno v stiski, bojo še vedno nesigurnosti, strahovi, še vedno bomo trpeli ob takšnih in podobnih življenjskih izkušnjah, še vedno se bodo dogajale, ker jim bomo dajali priliko, da se dogajajo, s svojim neznanjem in nerazumevanjem. Predvsem pa se bomo na eni strani še vedno bali reči Bobu Bob in na drugi, na tiho in na skrivaj, še vedno na polno posegali po točno takih prispevkih, literaturah, naslovih, ki govorijo točno o tem. Torej, če nam je to tako zelo zanimivo, če nas toliko zelo premakne dane, če nas toliko zelo vznemirja, zakaj potem enostavno ne moremo tega tudi nasloviti, se s tem soočati in o tem na glas govoriti.